Pozdravljeni, dragi moji. Evo, nahajamo se v drugi oddaji ciklusa, ki sem vam ga obljubil. Torej, stvari, ki se bodo zgodile v bližnji in daljni bodočnosti kot konec človeštva. Pred 27 leti, ko sem dobil te preroške besede, sem se zelo ustrašil in se dolgo časa nisem upal povedati v javnosti. Sicer povedal sem na meditacijah, ki jih imam redno, ampak v javnosti se nisem upal vsega povedati. Sedaj pa seveda je prišel čas, da vam to povem. Jaz sem Slobodan Stanojević. Nahajamo se na televiziji OM TV, na YouTube kanalu. In današnja tema bo nadaljevanje prve oddaje, in sicer Nori vladarji. Živimo v času norih vladarjev. Kot ste priča mnogim čudnim reakcijam voditeljev, tudi velikih sil, kot se to pravzaprav dogaja. Namreč namen je, da se neke stvari prenesejo v vlado ene določene vlade, ki naj bi zajemala cel svet. To so ljubitelji teme oziroma častilci teme in seveda sanjajo o tem, da bi prevzeli vso kontrolo nad celotnim denarjem, bankam, nad rudnimi bogastvi, nad državami in celo nad regijami. Seveda imajo tolikšen vpliv, ker so seveda veliko denarja nabrali in postavljajo točno določene ljudi, ki imajo zares psihične težave in, kot lahko opažate po informacijah raznih televizij, opažate, kako seveda reagirajo celo neprištevno. Pa živimo še v času čiste laži. Namreč, da bi vladali takšni ljudje, oni se ne morejo ukvarjati z resnico. Oni morajo govoriti neresnico in seveda inzistirati na tej neresnici. Jaz vam ne bom naštel zdaj neke primere, zlasti v odnosu EU-Rusija, Rusija-EU, ampak tudi sami seveda zapažate obilico novosti, tudi take nelogične ali nestvarne trditve, ki seveda se ne dajo preveriti zaradi blokade nekaterih virov informacij. Torej ti ljubitelji teme pač nameravajo, da vse postavijo v svojo kontrolo. Zato se ignorirajo vsi zakoni, vsa pravila v vsaki državi, na kateri seveda imajo interes, in vse se sumira v njihovo korist, oziroma da čas za časom prevzamejo vse vrednote ali vrednosti tega sveta. Toda kdo bi in kaj bi želel spremeniti ta način? Enostavno se moramo prepustiti vsemu temu. Imamo pač naše predstavnike v parlamentu,
in seveda upamo, da bodo oni čuvali našo integriteto, osebno kot državno, in seveda zaščitili naše male in velike interese. Saj zato imamo te naše predstavnike, ki zagovarjajo malega človeka. In ne pozabite, če želite, da vas pravočasno obveščamo o novih oddajah, enostavno kliknite na Naroči se, to je brezplačno, in tudi kakšen lajkec lahko nam podaste. In tako boste redno obveščeni o novi oddaji. Kaj mi moramo postoriti ob tem takem? Da enostavno ne poslušamo te silne neresnice, da se ukvarjamo s svojo rastjo duha in mentala, da se razvijamo v bolj neko bitje, razumevajoče bitje, ki bi začelo izločati iz svojega življenja vse bremenilne stvari, ki so seveda v materialnem svetu danes prisotne. Torej, ognimo se kritikam, ognimo se borbi proti nečemu, kar nam ni všeč, kajti zmaga na tem področju bi bila zares zadnja ali pa celo pretežka. Zato se ukvarjamo s seboj. Namreč končevanje časa človeštva je tudi napovedano v kristjanski Bibliji, torej vseh teh inačic kristjanstva so Biblije iste in govorijo o teh časih, da bo prišlo prav do takega poraza človeštva, ko bo spoštovalo neresnico in neresnico, ko bo spoštovalo brezbožje in ne božanstvo ali vero, ko bo spoštovala bolj nepoštene kot poštene. Zato se je treba obrniti k sebi in se pobrigati, kako priti do svojih višjih in nadvse gromozanskih sposobnosti, ki smo jih pri rojevanju oziroma ko smo se rodili, pridobili in prinesli na ta svet, pa jih nažalost ne znamo izkoriščati oziroma uporabljati v vsakodnevne namene in tudi v vsakodnevnem življenju. No, tukaj sem jaz, ki vam bo ukazal na nekatere stvari, ki so zares delujoče, pa ne veste v sebi, zakaj in kako uporabiti take sposobnosti. Vsakdanja priča smo, da na vsaki zabavi nekdo govori, kako ne zna peti, da nima posluha in podobno. To ne drži. Sicer tako se sliši, vidi se, ampak ne drži. Stvar je v tem, da se vsakdo rodi z izjemno usklajenostjo vseh čutil, vseh vibracij in vseh znanj. Toda zaradi nepopolne vzgoje ali pa nepoznavanja teh zakonov, naravnih zakonov staršev, seveda nismo uspeli dobiti najboljše informacije, ki bi nas popeljale na to pot spoznavanja svoje velikosti. No in na televiziji OMAN TV bomo poskrbeli, da v vsaki oddaji ponudimo nekaj, ki bi vam koristila k vašem okrevanju duha, dvigu vaših sposobnosti
in seveda sprememba načina razmišljanja, načina čutenja. Tudi bomo opravili neko terapijo, tako imenovano ali tretma, z energetskim vplivom. Ta energija, ki jaz nasprotujem, da se me imenuje bioenergetikom, želim, da se mi reče duhovni učitelj, kajti to tudi sem, ampak obenem pa tudi pomagam ljudem, ki so v stiskah psihičnih ali fizičnih oziroma v bolezenskih stanjih, in seveda jih tudi učim, kako da razmišljajo o bodoče, in jim tudi povem, kako so oboleli za določeno boleznijo. Obstajajo tudi bolezni, ki so nastale zaradi prenosa od svojih sorodnikov oziroma prejšnjih prednikov, ki jih nosite, pa ne veste, zakaj to je. In tudi pred kratkim smo pokazali ljudem, kako začutijo stalne neke probleme kot nekaj dednega prednikov, ki jih prenaša, in zaradi tega trpi, ne da bi vedel, zakaj to je. V eni od naslednjih oddaj vam bom tudi pojasnjeval to dednost, kako se prenaša, ampak veliko zakonov bom podiral s svojimi trditvami, ki so izključno iz mojih virov, in govorim samo v svojem imenu in nikakor v tujem. Če bom govoril in omenil kakšen drugi vir, bom tudi podal dokaz o tem oziroma podporo ali link, katerega lahko pogledate. Pravila morajo obstajati, zakoni morajo obstajati, kajti nič ni stihijskega ustvarjeno in nič stihijsko ne more delovati. Oziroma deluje, ampak ustvarja še večji kaos. In ti vladarji, o katerih sem govoril na začetku, pravzaprav želijo ustvariti kaos, čim več kaosa med ljudmi, ki se zelo hitro danes ustrašijo in zelo hitro padejo pod vpliv teh eventualnih možnih problemov, ki nas lahko doleti. Svetujem vam, da se ne bojite teh problemov in ne razmišljate preveč vnaprej in dvigate tenzijo vašega zanimanja, kajti lahko pridete v stanje, ki mu rečemo panika, in seveda s to paničnostjo ne samo, da lahko pokvarite svojo reputacijo v bližji in širši okolici, ampak tudi lahko zapeljete nekatere ljudi, ki se začnejo bati pod vašim vplivom, in to vam gre na greh oziroma se vam šteje kot vaš greh. Toliko za danes, pa bomo v nadaljnjih oddajah še kaj več povedali in tudi podaljševali oddaje. Sedaj so krajše, da vas zanima, kaj pravzaprav bomo počeli. Ampak moram vam povedati, da vam bom tudi podaril tehnologijo, s katero lahko preverite, zlasti vi ljudje, ki ne verjamete v Boga ali pa ne verjamete sploh v nekega stvarnika, da izvedete to tehnologijo in boste zanesljivo dali sebi dokaz, da to res obstaja. Ko človek dobi prve dokaze, on se seveda začne zanimati za tovrstnim načinom učenja, spoznavanja in seveda sposobnosti, in kasneje seveda lahko pridete do mnogih odkritij
o svoji velikosti, za katero niste niti upali govoriti prej. Sedaj vas pozdravljam. Mir z vami, Om An.